Recimo da mi je ime Johnny. Johnny, jaz sem Palestinec, prihajam iz Gaze. Če bi bil v drugačni situaciji, bi vas z veseljem pogledal v oči in se vam predstavil svojim pravim imenom, ampak moram zaradi svoje službe in zaradi kritične situacije, v kateri je moja družina, ostati anoniman. Palestinci, ki se javno politično opredeljujemo, smo lahka tarča vsem možnim nevarnostim, česar si pa zdaj, ko je moja družina res odvisna od moje podpore, ne morem privoščiti. Pred nekaj leti sem zaradi hude represije izraelske vojske tvegal življenje in pobegnil v tujino, da bi zase in za družino našel boljše življenje. Prišel sem v Slovenijo, a moji bratje in sestre so ostali v Gazi. Trenutno so zaradi tega obsojeni na milost in nemilost vojaških napadov. Odkar so se začeli napadi od 7. oktobra dalje, se je življenje v Gazi popolnoma spremenilo. Se smo že prej poznali bombne napade in okupacijo, ampak v zadnje pol leta se je situacija tako poslabšala, kot še nismo doživeli. Moja družina prihaja z severa Gaze. Po uničenju družinske hiše so zbežali v kliniko Združenih narodov, UNRWA. Tam ni bilo čiste vode za pitje, kaj šele za tuširanje. Hrano so imeli na voljo vsake 3 dni v zelo majhnih količinah, ni niti elektrike, zdravil in najnujnejših življenjskih potrebščin. Nekaj časa so živeli v begunskem taborišču Džabalija, kjer je do pred kratkim živelo 116 tisoč ljudi. Zaradi hudih bombnih napadov na Džabalijo pa so se v zadnjih dneh spet premestili, tokrat v uničeno mesto Gaza. Moja brata Musab in Mustafa sta bila pred vojno učenca v osnovni in srednji šoli, ki je ne morata več obiskovati. Moja sestra Amal je študirala računalniški inženiring. Njen univerzitetni kampus je zaradi bombnih napadov popolnoma uničen. Moja sestra Iman je zaradi vojne izgubila štipendijo na medicinski fakulteti v Maleziji. Moj brat Mahmud je star 21 let in ima Downov sindrom. Sam se ne more preživljati in potrebuje posebno njego, ki je v trenutni situaciji neobstoječa. Naša mačeha ima sladkorno bolezen in hipertenzijo, ker nima dostopa do zdravil, velikokrat nepričakovano omedleva. Ona ne more skrbeti za moje brate in sestre, oni pa ne za njo. Vsi skupaj pa doživljamo uničujočo izgubo našega očeta, ki ga je med iskanjem hrane ubil izraelski ostrostrelec. Z vsakim dnem, ki mine, postaja njihova življenjska situacija bolj ogrožajoča. Zato delam vse, kar je v moji moči, da zberem sredstva in jih pripeljem na varno. A sam tega ne bom uspel narediti. Potrebujem vašo pomoč, da jih evakuiramo iz Gaze in jih najdemo in jim najdemo varno zatočišče drugje. Ves denar, ki ga prispevate, bo neposredno namenjen njihovi evakuaciji. Potrebujemo 5000 evrov na družinskega člana. To je cena, ki jo moramo plačati, da dodamo ime posameznika na seznam potnikov za prehod preko Rafe, edine poti iz Gaze, ki nam je na voljo. Potem so tu še stroški transporta, prenočišča in hrane, ko pridejo v Egipt in nato iz Egipta k meni v Slovenijo. Takih družin, kot je moja, je veliko. Vsi mi smo kot Johnny. In vemo, koliko nas je in kako nemogoča je situacija. Ampak vsaka priložnost za rešitev iz tega pekla je vredna truda. Vaša pomoč ne bo le rešila življenj, ampak bo obnovila tudi naše upanje in vero v človeštvo. In zato smo danes tukaj mi vsi. Zato, da naredimo vse, kar lahko, da pomagamo vsem Johnnyjem iz Palestine in iz Gaze in njihovim družinam, da pridejo. In tudi tale QR koda, kot sem povedal, je ravno zato, da preko nje lahko donirate in pomagate družinskim članom evakuirati iz Gaze. Tako. Jaz se vam zdaj še zadnjič zahvalim, da ste nocoj prišli sem in da ustvarjate tako prekrasen koncert. Glasbeniki tukaj v zaodarju, ne samo rečem, da imajo solzne oči, ko gledajo druge glasbenike in vas. In res delamo nekaj dobrega. Tako da še enkrat hvala. Čaka nas še zaključek koncerta, še kar nekaj vrhunskih glasbenikov. Kot prvega pa pozdravite, na odel prihaja Recycle Man.